Dappe pameti, dappe mo! Dasce pameti, dappe mo! Daj, ke pojmo vsi v mojo pisarno, tam še imam eno boljše vino. Pridite, pojmo! Čas! Čas! Daj, pridi z nami, no! Ne morem več! Ne, poglej to pismo, poglej to pismo, ne, poglej če to. Daj, Kande, pridi, no, ki tebe še vprašamo. Ne, to ni. Poglej, kaj piše, no? Ja, milijon, ha? Milijon? Kaj je stalo? Kaj imate v srce? Nič, utrujena sem in dovolj imam vse te norije. Ma se jaz tudi. Daj, skačemo okoliko ovice in se deremo. Včasih se mi zdi, da bi vse skupaj najraje pustil. Če ne bi bilo tebe, bi že zdavnaj odšel. Kaj? Kaj videl se še, pa kar tu? Daj, stari. Kaj prita, takoj, no? Klander, takoj, no. Tudi jaz mislim, da bi že zdavnaj pustila to službo, če ne bi bilo tebe. Pazi. Imamo te seje, ki se vlečajo kot kurja čreva me ma, da bi vse skupaj najraje spustil zrak. Ampak potem gledam tja preko, kjer sediš ti. In se mi zdi, da nekaj vreden ta naj most, ali če z mizo. Ali, Franc, se ga morajo, kjer pljubo tej sobi, ne pa kvoj. Kri, Helena, no, greva nekam ven in se mi zmizniva, ha? Daj, pric, pa tja, pošlite, kaj je plan vesel. Ja, takoj. Daj, dobri, ja, takoj. Daj, no. Ne vem, zakaj ne morem stran, no? Pa daj, no. Helena, s tabo grem kamor hočeš, tudi stran od hiše, če je treba. Pijan si. Nisem. Prisežem, ljuba, da bom pustil ženo in otroke. Če gre z mano, če boš moja. Ne govori tega, no. Ha? Pa ti? Kaj? Kaj? Bi lahko nekala z njim? Jaz vsaj nisem poročena. Pa dajmo, Helena, dajmo nocoj, prosim. Samo no, da, ne, nocoj, daj drugič res. Pa zakaj vedno tak, daj drugič? Pa saj se mi posmešala od tega vedno drugič, drugič, ne danes. Kaj? Kaj vedno ste še kar tu? Vse mi je tak za Andrek, ta naš radio, ha? Nagrado smo dobili. Pa dobro, se razumem. Ja, če smo pijani. Včasih, moramo biti malo pijani. Na, pika, divec. Ma ne morem, pa saj viš, da sem že fajki, no? Pa pa zdihe, ne? O, daj mi je bruhala bom. Ko sem jaz bil partizanek, smo vsi pili iz ene čutavce. Če smo ne imeli kaj, neha. Daj, pridite! Pa kje ste zdaj vi? Pa kaj ste otrujeni, ali kaj? Pa kaj vam je? Naš kolektiv je nikdar otrujen. Vedno pripravljen na nove zive. Pridite, pridite, vsi skupaj v sejno slovo. Bomo imeli slavno slo sejo. Daj, pridite. Daj, pridite, ja, gremo vse skupaj. Tako, tako. Oh, kakšen nered imamo tukaj. Ja, senjor, jaz ste nekaj. Smo telefon. Vlande, smo čisto verjeti. Daj malo pospraviti, no, dajte kako malo. Hvala. Lahko prosim stol? Lahko prosim. Ja. Tako. Daj, ti boš prebrala pisme. Na, eno pisem. Z veseljem. Tako. Gospod direktor, čestitam. Kolektivu šeste podružnice. Čestitak nagradi in da bi se še dolgo dobro razumeli, predsednik občine! Predsednik občine! Pijemo še enkrat na to nagrado, na zdravje vse skupaj! Zdravje! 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 Helena! Daj, pij z nami, no! Daj, lepo te prosim! Tak, na, živjeli! Opa! Živjeli! Spoštovane sodelavke, spoštovani sodelavci, posluh! Govor! Tako, kaj ni bilo za danes že dovolj govorov, no? Helena, mi smo narod govornikov. Povem vam torej, tovarišice, tovariši, da je ta nagrada veliko več vredna, kot si vi tu vse mislite. Gre za veliko več, kot si vi vsi mislite. Ne gre toliko za tisti milijon. Gre za to, da smo med seboj povezani. Da smo homogeni. Poslušajte, kako se to ponosno sliši. Homogeni. Homogeni? Ja, mi se ne žremo.
Mi se ne kregamo med sabo. Zato sem ponosen, da sem direktor takšnega radija. Zato še enkrat sodelovke in sodelovci, hvala za vašo požrtovalnost in medsebojno razumevanje. Brez vas tudi jaz ne bi mogel doseči tega, kar smo. Zato še enkrat živeli, ne zdravje, vsi skupaj. Živeli! Prosim, če bi se malo manj drli. Otroci se ne morejo niti učiti. Tako kričite in razgrajate. Pa saj to ni gostilna, ampak radio. Pa kaj boš stara, no? Pa daj spi kaj z nami, no? Ti pa še piješ z njimi. Da te ni sram. Doma pridi. Pa kaj bi rada, no? Gospa, praznujte z nami, no? Meni ni treba piti, kadar se vašemu direktorju zazdi. Pa daj, no. Pa kaj se boš držala? Pa se pa poznamo. Čuj, stara, veš kaj? Doma se deri, ne tu. Domov se poberi. Vedmo te prinesel naokoli. Zato pa nisi nikamor prilezel, ker se samo drugi so zlezli gor, ti pa si obstal tu. Drugega nisi delal po vojni, kot pa sedel na sejah, da imaš že podplat na riti. Vas pa prosim, če bi bili malo bolj tiho. Nismo se zbrali, da bi poslušali te vajne družinske prepire. Ja, daj, popij nekaj z nami, no. Stavo pa sploh ne pijem. Ti pa da mi prideš čim prej domov. Ne pa bom. Prosim, če bi bili malo bolj tiho. Ne bom. Nisem dobena copata. Ha, pa si. Samo da se tega ne zavedaš. Saj to je ravno najbolj žalostno. Zdaj pa smo jih slišali. Ja. Pa ne smete jih zameriti, no. Taka pač je. Vzela me je, ko sem bil funkcionar na okraju. Misli je, da bo z mano dosegla vse, pol pa nič ni šlo. Daj, pusti, stari, no, vsaj nocoj, no. Pa praznujmo naprej. Ne smemo dovoliti, da bi nas to spravil s slabo voljo. Jaz moram domov, slabo mi je. Helena pa kaj je slabo? Helena, zdaj ne greš nikamor. Počakaj, najprej se moramo dogovoriti, kaj bomo naredili s kolektivno nagrado. Seveda. Razdelimo si jo. Ne, to pa ne. Nagrada je skupna, za ves kolektiv. Nekam bomo šli in si ogledali kak radijski center, velja? Izpopolnjevanje, tovariši. Nekam bomo šli na ekskurzijo, na primer v Beograd, ha? Jo, Beograd. Ja? Zakaj pa v Beograd, za božjo voljo? 2 leta je bil tam pri vojakih. Ne. Nekam ven pojdimo, v tujino. No. Paris. Tam je prava moda. Matilda, mi smo radio, ne modni salon. Pa dobro, no. Jaz predlagam London, BBC. Veste, kakšne nadaljevanke tam snemajo? Ne, jaz pa tudi predlagam, da si nagrado razdelimo. Evo. Na 6 enakih delov. Ne, no. Jaz imam dolgo. No. Čakaj malo. Ne moramo je deliti, no, nagrada je skupna, za ves kolektiv. Pa predlagam, da gremo reči kam na vzhod. Dobro, kam? Prvič, bliže je, pa ceneje. Gremo recimo v Sofijo, ali pa gremo v Varšavo, Budimpešt, ali pa gremo v Peking. Pa kaj, ko bi kdaj drugič odločali o tem, jaz moram domov. Pa se jaz skupaj. Ja, Gremo. Pa daj, prosim te lepo, ne pokvari nam vsega veselja, no. Pa se jaz tudi moram dol. Če ne bo tak spet preletela gor. Evo, že kliče. Se bom jaz oglasil. Halo? Kaj? Kaj ste znoreli? Kdo? Mlad? Zmoti me avtomobilom. Zadržite ga, tako ja. Ja, zadržite ga tam doli, ja. Pospravite se skupaj, hitro, pospravimo celi radio, treba pospraviti, ker bližo neki mlad človek z avtomobilom. Pravi vratar, da vratar je rekel, da je mogoče prišel na inšpekcijo, ali pa čistit za nagrado. Daj, pospravimo vse skupaj, pot, v mojo pisarno, ali pa v studio. Vse skupaj, vse, tak. Daj, Helena, no, lepo te prosim, pospravi to, flaše, daj, flaše. Še. Skoraj še malo. Pravi, se hitro. Boš, ste se pospravili? Bo,
tovarišice, tovariši, dogovoriti se moramo, kaj bomo naredili s kolektivno nagrado. Daj ti se delaj, kot da pišeš zapisnik. Ja, dogovoriti, kaj se bomo naredili z kolektivno nagrado. No, padla je že nekaj predlogov, kot so na primer Sofija, Varšava, Pariz, London. Peking. Peking. Ne vemo, Boga, kje zdaj vodijo oni? Kaj ne moš, kaj ne še govoriti? Ima kar nekaj francajno. Dobro, zahvaliti se moramo seveda našemu radiocenter, tovarišu generalnemu in vsem samoupravnim organom, ki so nam podelili to nagrado za homogen kolektiv. Ta nagrada je nekdaj še večja spodbuda. Dobar večer. A sem prišel prav? Ja, veste, tukaj je šesta podružnica, radiocenter, ja. Ja, saj vem. Jaz sem Peter, vaš novi praktikant. Z centra so me poslali k vam. Pa kaj ni nikogar drugega z vami? Zakaj? Sam sem. Imam pismo. Z centra. A tako. Kaj pa službeni avto? A Mercedes, z rdečo tablico. Ja. Ni z radija. Šofer me je popravil, ko sem štopal. A no, da, dobro. Dajte sem. No, veste kaj, mi imamo ravno pomembno sejo. Ja. No, to pismo je v zvezi z mano. Dali so mi pa še enega. Za vas. Ja, samo. Kje boste pa stanovali? Ja, imam teto tu. Hodim na višjo šolo za novinarstvo. Aha. No, dobro, dajte sem. Pojdem pa tako lahko. Kar naprej staremo. Prosim. Daj, no. Tiho, no. Tiho, no. Tiho, aha. Pošiljamo vam študenta višje novinarske šole, ki bo prebil 3 tedne pri vas na praksi. Prosimo, da mu nudite vse potrebno. Dobro, to bomo brali jutri, ne? Ja. To ni nič tako pomembnega. Ja. Kaj pa tole? Oho, to je pa nekaj za nas vse. Podpisan je sam generalni. Daj, sedite se tam. Aha. Spoštovani tovariši šeste podružnice, dovolite mi, da vam v imenu Radio Center iskreno čestitam nagradi za najhomogenejši kolektiv. Ta nagrada je priznanje za vaše uspehe, ki ste jih dosegali in spodbuda, da bi dosegali še nove. Dobro, daj to ti preberi, rajte. To je še zlasti potrebno zdaj, ko čakajo sredstva javnega obveščanja nove naloge za utrditev našega samoupravnega socialističnega sistema. Ja. Ker pa se tudi mi tu na centru zavedamo, da lahko le dobri posamezniki tvorijo zares dober kolektiv in da moramo spodbujati tudi osebno iniciativo, razpisujemo še nagrado za najboljšega posameznika na vaši podružnici. Ta nagrada obsega prav tako 1 milijon dinarjev. Kaj? 1 milijon dinarjev. Ta nagrada obsega prav tako 1 milijon dinarjev. Zato vas prosimo, da v prihodnih dneh pošljete priimek in ime in utemeljitev za najprizadevnejšega posameznika na vaši podružnici. Res je nagrada finančna stimulacija za prizadevnost, ne smete pa prezreti tudi njenega moralno-političnega pomena. S tovariškim pozdravi, generalni direktor Radio Center. O, Madonna. Kaj pa zdaj? Ja, nič. Zbrat moramo najboljšega posameznika, kaj? Pa 1 milijon. Ja. Pa ravno toliko sem dolžen. Pa kaj, a nisi videl, kaj piše? Gre za moralno-politično priznanje. Ja, pol ga pa ti tega rad ne potrebuje. Zakaj ne? Toliko priznanj imaš, toliko funkcij, da si moralno-politično že tega rad vse dobil. Dobro, ne moremo kar tako pre sebo prej govoriti, no. Zdaj moramo dobro premisliti in se pametno odločiti, ne? Pa ne nocoj. Nocoja? To saj smo ravno že zbrani. Ja, seveda. Vse ne bodo utrajalo, no. Zakaj ne? Pa se je menda jasno, kdo največ naredi za naš radio. Kdo še po noči ne spi od skrbi in kdo ima največ ogleda. Pa ja ne misliš svojega moža. Je pa direktor podružnice je. Samo za ta radio živi. Oh, veš kaj.
Tako enostavno pa to ne bo šlo. Dobro, čakajte. Ja, res bomo morali dobro premisliti in se pametno odločiti. In seveda razmisliti, kdo je zaslužen, da je ta napol amaterska radijska postaja postala profesionalna podružnica Radia Center. Kdo je letel od pisarne do pisarne, da smo to dosegli? Kdo je še po noči hodil sem? In da sem se dobil za car. Čakaj. Ti zdaj spet govoriš o sebi. Ja, pa manda mi boste pa ja priznali, da imam med vami vsemi največjo odgovornost. Ja, ampak za največjo odgovornost dobiš tudi najvišje plačilo. Zakaj bi moral dobiti še nagrado? Danes veliko govorijo o minulem delu. O minulih zaslugah. Kje pa je bil kdo od vas pred 30 leti? Kje? Jaz sem še rodila. Ja, jaz sem bil v partizanu. Spuško! Čakaj, lepo, te prosim, jaz sem še takrat otrok, niti desetih nisem imel. No, evo viš, jaz pa sem bil zraven. Jaz si pravzaprav zaslužim to moralno-politično priznanje. Pa ste si že bil odlikovan. Pa odlikovan, ja. Pa čakaj, ne moramo vse pogovoriti. No, se zadnje, na se zadnje moramo biti tudi zgled našemu dragemu praktikantu, kaj ne? Ne? Tako? Ne vem, če moram imeti kaj pri tem. Saj jaz ne morem nič pomagati, ker vas ne poznam. Mogoče je bolje, da pridem jutri. Ne, kar ostanite. Usedite nazaj. Veste, te seje so del dejavnosti, navaditi se morate na samo upravljanje. No, mi pa nazaj k stvari. Torej, res bomo morali dobro premisliti, kdo je najzaslužnejši, da smo to dosegli, ne? In kdo je seveda nosi eno odgovornost večjo kot drugi, ne? Kdo je seveda boljši od drugega? No, na vse zadnje moramo se tudi pol na koncu tudi pametno odločiti, ne? In pa seveda demokratično, ne? Na prav način. Zato prosim, da napišeš ti prvi predlog. Ja. Kateri? Saj še ni padlo nobeno ime. Pa saj je menda jasno, da je prvi kandidat moj mož. A protestiram. Saj se sploh še nismo dogovorili za kriterije. Ali je res prva odgovornost, kaj pa izobrazba? In politična preteklost. Daj no, lepo te prosim, politična angažiranost, Klander se bila. No. Daj. In ti Matilda, ti nisi nikjer družbeno-politično aktivna. Seveda. Nisi ne pri krvodajalcih. Nisi ne blagajničarka, nisi ne pretavornik, je podobno, ne lepo te prosim. Je pa zato moj mož v službi na sindikatu. No, pa kako bi kdaj drugič odločali o tem? Ta nagrada za posameznika me res nič ne briga. Tebe tako nič ne briga. Saj tudi mene ne bi brigala, če bi imela moža v Nemčiji, ki si doma postavlja novo hišo. Kaj pa praviš ti, kadivec, ha? Meni vse skupaj dolgi si. Ja. Sicer pa ne vem, zakaj moramo o tem odločati nocoj. Saj se niste dogovorili ne za kriterije, ne za nič. Tako. Če pa že, potem predlagam, da vsak vzame listek, na napiše ime kandidata, za katerega meni, da je najprimernejši, pa bo reč končana. Tajno glasujemo, pa bo. No, tako predlagam jaz, če že treba. Kaj pa pravite vi, Pavel? Maste še vi kakšno pripombo? Peter. No, saj. Ne, no, jaz vas niti ne poznam. Edino, kar poznam, je kratki esej tovariša Kadivca, ki je bil objavljen v reviji. Bil je kvaliteten in angažiran. Angažiran, ja. Pa zdaj vidite, da mu dol visi, lepo vas prosim. Sprejmimo Kadivčev predlog in glasujmo z listki. Drugače bomo to polnoči tukaj. Tako, najbolje. Pojdi v mojo pisarno po listke, pa bomo napisali predlog. Kaj, da vidi, no? Ja, tako. Pa saj te v tisti tvojče je ravno na dopustu. Ja. Ne gre za to, utrujena sem, glava me boli in domov moram. Kaj pa jaz? Posneti moram še želje in osmrtnice. Tako, vzamete vse listke. Ne, tudi ti, Helena, ker demokracija mora biti. Tako, vzamete listke, ja, tako, dobro. Maste vsi zdaj? Predo, maste vsi? Kaj pa jaz? Veste kaj, vi boste pa volilna komisija. Pogledali boste, kaj bomo napisali, prešteli in nam sporočili rezultate, ko bojo. Prav? No, imate vsi? Dobro. Tako. Lepo izložite, pa jih predajte, ja? Tako. Tako. Dobro, Klander. Silvo. Gremo. Kaj?
Mislim, tvoja tajnica. Na, na. Tako, pojdite zdaj v mojo pisarno, preštejte pa nam sporočite rezultate. Saj je samo 6 listkov, saj lahko kar tu. Ne, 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 ne. Volilna komisija mora delati v posebnem prostoru, po poslovniku. Glejte, tukaj, glejte. Tu je desno moja pisarna. Pa lepo preštejte, pa nam pridite sporočite rezultate. To kar tako. To si si dobro izmislil, kadivec. Bomo vse rešili to nocoj, pa bo mir. Veste kaj? Nismo se še pa dogovorili, kaj bomo naredili s kolektivno nagrado. Pusti zdaj tisto. Ja, kaj? Zdaj gre za posameznika. Ja. Ja. Lek smo hiteli pospravljati, pol pa prišel ta pezdec. Ja, kaj? Počemo, da se obnašaj. Tako, pregledano. No, kdo je dobil? Volilna komisija je pregledala oddane listke in ugotovila, da jih je 6. Pa kaj nas natrkavate? Dalje. Kdo je? Kdo je dobil? Volilna komisija je ugotovila, da je en listek neveljaven, ker na njem piše, meni se mudi domov. Helena. Helena. Helena, to vemo naprej. Dalje. No, naslednji rezultati so pa takšni. Kadivec, en glas. Matilda, en glas. Kremžar, en glas. Klander, en glas in Kremžarjeva, en glas. Tako nismo mogli določiti zmagovalce. Pa kaj? Kaj ti si tu sama za sebe glasovala? Pa kaj se ti je zmešalo? Oprosti. Mislila sem, da boš tako imel dva glasova brez mene. Bala pa sem se, da jaz ne bom imela nobenega. Mater si duhovita! Hodiš, ne vzami! Kaj pa zdaj? Kaj zdaj? Kaj? Ponovili bomo molitve. Ja, pa ja ne nocoj! Ne nocoj. Na naslednje se moramo pripraviti. Ne smejo biti improvizirane, kot so bile te nocoj. Nič, zaključujem sejo. Lahko greste. Kaj pa razno? Pojdi se soliti. Čekaj. Ko smo hiteli pospravljati, eno flašo skril tu za fikus. Ma to, daj mi. Na, Matilda, boš malo. Samo tega mi še manjka. Snema gremo oddajo, kadivec, oddajo. Greste z mano, tovariš praktikant, kako vam je že ime? Peter. Matilda, me veseli, bi šli z mano, morda bi vas zanimalo. Predaj, ja. Matilda. Ga videla? Kaj? Kaj pa? Ga je že zvlekla s seboj. In prej tisti njen Paris in moda. Pa se še oblačit ne zna. Draga, prihajam dol, ljudje od Helena. Lahko noč, Franci. Daj, počakaj, no, greva skupaj domov, no. Pa, ne, samo nocoj ne, no. Pa daj, Helena, no, zakaj? Pa saj ni važno, in še ti si glasoval sam zase. Pa dobro, veš, da sem glasoval zase samo daj, zato, da bi jih razjezil, no. Častna beseda. Daj. Kaj ne vidiš, da sem utrujena in živčna? Moj se je vrnil iz Nemčije, hiša je gotova, sili me s poroko, jaz pa ga nimam rada. On pa je garal samo zame. Odlašam in se mu izmikam. Se veš, da imam samo tebe rada. No, Helena, prosim, no. Glej, samo nocoj mi daj. Prosim, no. Samo ne nocoj, kdaj drugič res. Saj se mi bo zmešalo od tega vidno. Drugič, ne danes. Adio, Franc. Adio, pa drugič. Kadivec oddaja. A ja. Še bolj zadovoljiti tudi vas. In to morda že s popolnjo.
Vaša napovedovalka Matilda. Ja sam dobio radio Twitter. Ja tajnicu generalnika, prosim, ja. Hvala. Ja, halo? Ančka, si ti? Ja, zdravo. Krimbrat tu. Ja, šesta. Ja, tako. Ja. Sve dobiš ti u svoj poštu od starega, ne? Dobro, pregledaš to? Dobro. Bravo. Če bi slučajno biš nekakšne pritožbe iz našega radija, nujno bih pošli na zajedelja. Bravo. Me veseli, na opravo. Kdaj se vidila? Ja, v torek, tako, ja. Ja, po vsej. Tako. V redu. Če bi slučajno tako šlo, nujno bi možno zdaj, ja? Dobro, bravo. Hvala. Bye. Hajde. Ja. Ančka. Dobro, da si sam. Danes se mora vako pogovoriti. Enkrat za vse. Tu počakaj in me poslušaj. Dobro, pa kaj te je nekaj prijelo? Živčna se. Divja, to nas zdaj gre na nož. Danes ali nikoli. Povej, kaj bi rada. Predvčerajšnjem, po tistem glasovanju, si me doma udaril. Več kot zaslužila si. To je bilo zadnji krat. Kdo pa misliš, da si? In zakaj jaz ne bi smela glasovati sama zase, če so lahko vsi drugi? Glej, če bi ti glasovala zame, bi jaz imel en glas več kot drugi. Pa bi bil milijon naj! Pa sej ne gre samo za milijon! Gre za to, da ni vse eno, če ne bi imela dobelega glasu. Misliš, da je lahko biti nič? Vsi bi rekli, da tako nič ne veljam, da živim na vaši račun in da sem dobra le za zapisnike. Pa kaj pa si, ha? Tajnica redakcije. Kaj si bila pa prej? Uboga učiteljica v hribih, pa sem te jaz pravi dol. Tu imaš vse. Službo, auto. Stanovanje, gore še elektrike nisi imela. No, kaj bi pa zdaj rada? Nagrade. Daj, pa te prosim, no. Vse ne gre samo za to nagrado. Pa lahko glasujem za te, če želiš. Gre za to, da jaz ne morem več tako naprej. Dobro, povej mi, kako to misliš tako naprej? Pa saj zdaj sploh nisem več normalna. Pa povej mi, no, kdaj sva se na zadnje normalno pogovarjala kot mož in žena? Kdaj sva na zadnje skupaj spala? A jo. Problema. Ja, tukaj pa nisi nič povedala, gospa, prijedi. Dobro, biš, da ti gre za to! Pa ne bodi prasec, no! Gre za to, da sploh nisem več normalna, da se žreva, da se sovraživa in da me ponižuješ. Daj, pojdi domov in se naspi. Tukaj se pa več vederi. Lej, cirkus to mi ne dela več. Vsaj ne tu na radio, dobro veš, da mi je ta radio vse. Daj, nekaj se, da te je ta radio vse. To, kar drugi pravi. Sice pa že tako vsi drugi vejo, da si prosil za vsako prostor direktorsko mesto in da te nikjer niso vzeli. Pa lahko ti samo še enkrat počel. Daj, če želiš, če upaš. Tale nagrada za najhomogenejši kolektiv, daj jo mir. Dobili smo jo zato, ker se od vseh direktorjev podružnic najbolj prilizuješ na dolje na centru. Misliš, da ne vem? Ja, ostale podružnice so jo tako dobile že prejšnja leta. Mi smo bili pač letos na vrsti. Daj mi ti povej, zakaj me tako sovraži? Sovraži tebe, sovraži. Sovraži pa ta radio! Tvoj hinavščino! Tebe pa bi rada nazaj. Takega, kot si bil, preden si izletel tako visoko. Pa saj nisva več nič skupaj. Po noči prihajaš domov iz sej banketov, iz službenih potovanj. Pa povej mi, no, pa povej mi, pa kdaj sva nazadnje spala skupaj, kot spijo zakonci. Dobro, kaj za to ti gre, ali kaj? Lepo te prosim, no. Ne gre za to. Vsaka ženska v mojih letih si želi družinskega življenja, normalnega moža. Rada bi otroke. Seveda, zdaj sva pa tam.
rada bi družinsko življenje normalnega moža, otroke. Ja. Kaj sem jaz imel na učiteljičo abortus, ti, ti srednje šolske. Kako, kako ne moreš? Pa kako ne moreš te takega spraviti sebe? Prasa ti svinja! Prosi, ampak sama se začela. Samo tega bom pomeni več, ker drugače se bo nekaj zgodilo. Hotela sem celo miro pogovoriti s tabo, ampak po človeško, ampak s tabo to ni več mogoče. Ja, mislila sem, da boš pustil to nagrado in da bova kam šla. Pa nič. Pa dobro, pa malo si živčna, pa saj bo minilo. Ne, zelo sem živčna in ne vem, če bo minilo. Bo. In tako je predsednik ribiške družine povedal, da čaka vse, ki bojo preživljali vikende v našem ribniku, zanimiv lov. V ribnik agrokombinata so spustili še okoli 1000 krapov, že lepo rejenih, ker jih ta stoječa voda prija. Ščuk pa ni, ker bi motile zgore omenjene krape. Halo, prosim. Kadivec? Ja. Daj mi pošli malega sem, moja pesama. Takoj, takoj. Direktorju, moraš. Ja, kar naprej. Imel sem svojo prvo direktno dajo. Čisto sem živčen. Mislim, to je pravo srečanje življenjem. To na šoli samo statistika, politična ekonomija, filozofija in drugo. Tu pa je nenadoma življenjski problem nekega predsednika ribiškega društva s krapi in ščukami, s cirkulacijo vode in ribolovom. Na videz nobene veze znanostja. Ampak je pa to bilo pravo. No, veseli me, da vas vidim tako zagretega. No, vidite, tak je naš poklic. Intervjuji, komentarji, vesti in podobno, same drobne stvari. Ja, in novinarjeva dolžnost je, da vsem poroča enakopravno in zagreto. Zato me veseli, da vas vidim tako zagnanega. No, pa kak se pa vam zdi ta naš poklic? Mislim, radio namreč. Ja, no pač meni se zdi super. Mislim, da se bom lahko ujel. Potem greva s kadilcem na teren. No, se vas nimam namena moti. Samo pogovoril bi se rad o tistem glasovanju pred včerajšnjem. Veste, rad bi, da bi verjeli, da smo mi res najhomogenejši kolektiv. Verjamem, ja. Zato sem se odločil, da vas tako enakopravno vključim v naše delo. Zato boste na naslednjem glasovanju sodelovali tudi vi. Prav. Ampak, saj vas ne poznam dovolj. Mislim, tu sem komaj 2 dni. Ni za to, dragi Marko. Ni za to. Sej hodite z odprtimi očmi, kaj ne? Na zadnje ste že imeli tudi svojo prvo vdajo, kaj ne? Pa izobraženi ste. No, se ne gre toliko za to nagrado, pa kdo je dobil. Gre za to, da mi ohranimo enotnost naše podružnice. Zato mi ni vseeno, kdo bo dobil to nagrado. No? Recimo, če bi nagrado dobila Matilda. Se ne rečem, res ima vse šole in dober organ. Ampak že zaradi tega bi bili vsi nevošljivi. Pa še napihuje se, ali niste opazili? Ne. No, pa še boste. No, ali pa pogledajva, na primer, moja žena. Če bi ona dobila nagrado, bi vsi rekli, da je dobila zato, ker je moja žena. Ne, gotovo. No, ali pa pogledajva, na primer Klander, ne? Sej ne rečem, res ne bom slabo govoril o kolegih, ampak Klander res preveč pije, ne? Pa ves čas govori o tistih svojih partizanskih zgodbah. Ampak zdaj pa nič pomembnega več ne dela. Samo predavati se svoje zgodbe po šolah, ampak zaradi tega že ne more dobiti nagrade. Ne razumete? Seveda, razumem. No, Heleni se vedno domov budi, kadilcu dol visi. No, to vam pravim, se bo zato, da boste dobro premislili, ko bomo jutri enakopravno glasovali, veste? Saj najraje ne bi. No, sedaj ne boste mislili, da vas nagovarjam zase. Ne. A ne, denar me sploh ne zanima. Ne, vi ne ohranite svoje voljo in prepričanje. Držati moramo pa toliko skupaj, da ohranimo enotnost naše podružnice, veste? Ne? Tako. Seveda, tovariš direktor. Pa, brez tovariš direktor. Daj no, Gašper. Vsi me kličejo samo tovariš direktor. Da, če me pač ne pokliče po imenu, no. Morda so res pozabili, da mi je ime Silvester.
Še žena me več ne pokliče po imenu. No, na zdravje, tovariš Silvester. Pa brez tovariš, no? Živeli, Silvester. Pa Silvo, mi reči, pa tika vas, eh? Tako je bolj domače. Silvo. Peter. No, saj. Kremžar, dobro, da si tu. Pogovorila bi se rada s tabo. Veš kaj, nimam tele časa. Delo me čaka. Ne morem tele. Pošli sem šel. Brez skrbi. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste novi tu? Ja, na praksi sem. Tu se učim. Ha, tu se boste pa imeli česa naučiti. Ne vem. Šele 2 dni sem tu. Same svinje so na tem radiju. Prosim? Tako kot sem rekla. Same svinje! A res? Ali že veste, da zdaj zbirajo najboljšega posameznika, ki bo dobil 1 milijon za nagrado? Vem ja, pa je bom celo jaz glasoval, čeprav ne bi rad. Pa veste, kdaj boste spet glasovali? Ne vem, mogoče že jutri. Veste, Kremžar, ta direktor, dober direktor, nikaj, ne da bi slabo govorila o njem, ampak pokvarjen. Vsako nagrado bi rad utaknil svoj žep. Po leti, po zasluga, po preteklosti, po vsem, ki se je zaslužil moj mož. Kander, saj ga poznate. V partizanih je bil, po vojni pa aktivist in na vseh akcijah. Danes pa ga vsi odrivajo. Kaj češ, so pač takšni manj vredni. Ampak bo še drugače. Odklenkalo bo tem komavčarjem, ki so zvezami in zgobci prilezli na vzvor. Stare zaslužne pa potiskajo ko in v hišniška stanovanja. V hišnikovem stanovanju živite? Še tega smo si komaj zborili. Veste, in plačo ima skoraj najnižjo. Tak pravilnik so se stavili. Zadolženi smo do bratu. Upam, da zdaj razumete. Kaj? Da mora moj dobiti to nagrado. Ne vem, gospa, ne vem, kako bojo odločili. Mislim, ne poznam ne ljudi. Saj ne bo zastojn. Če dobi moj 1 milijon, dobite 200 tisoč. Lahko napišemo, če želite. Gospa, ja, ne vem, kaj naj vam rečem. Tako pa ne bo šlo. O, pa to vsi tako delajo. To je nekaj čist normalnega pri nas. Za kakšne podkupnine, vem jaz. Gospa, veste kaj? Mlad sem, denarja nimam, podkupovati se pa ne dam. Ni prav. Premlad je še. Pa kaj ti si kar tu? Pa kaj ne vidiš, da imam delo? Pogovorila bi se rada s tabo. Dobro, pa kaj bi rada? Delo imam. Pogovorila bi se rada zdaj in na kratko. Moj stari mora dobiti 1 milijon. Kaj mora dobiti? Nagrado. A sabo slišiš? Pa kaj ti viš, s kom se pogovarjaš? Kaj, si morda pri nas zaposlena, da se pogovarjaš tako z direktorom radija? Si ma morda pri vas v kuhini? Dobro, morda celo, da jo bo dobil, če bomo mi tako samopravno in demokratično sklenili, ja. Ampak brez ultimatov, lepo te prosim. Ti boš meni govoril samopravno in demokratično. Boš rekel, da si ga sprejel službo in nam poklonil tisto hišniško stanovanje, ker ste tako samopravno in demokratično sklenili? Ma daj, no, Kremžar, mi dva se pa že poznava. Dej mi žegrat, mir tudiš, babi, brez te bom vrgo. Če moj ne bo dobil nagrado, bom vsem povedal, da si nekdanjega borca sprejel v službo po mnogo intervencijah borčevske zveze. Da si prej pa še mene izsiljeval in me dvakrat tu povaljal po tleh. In potem še enkrat, dokler nismo končno dobili tistega hišniškega stanovanja. Boš tiho za božjo voljo. Bo dobil ali ne? Pa ne bomo nagrevali vsakega pijančka, če se je njegova žena tako odloči. Boš nagreval, Kremžar, boš. In to še prej predno bo Petelin trikrat zapel. Kaj dela ta ženska zmeraj tu? Suče se po naših hodnikih in pisarnah. Huje, kot da bi bila tu v službi. Misli, da je vse, če stanuje na radiju. Glej, vse sem jaz tudi to rekel, pa kaj čim od Kandrova žena je? Pa ne morem jo kaj tako vam reči. Ko bezdava in nevarna ženska je. Ja, sej, ja. Dobro, da si sam.
Pogovorila bi se rada s tabo. Škaj, nimam zale časa, delo imam. Saj tudi jaz nimam časa, da ne boš mislila, da bi prišla kaj prosit. Dobro. Jaz sem že mislil, da si me prišla prosit za tisto trapasto nagrado. Nisem prišla prosit. Ja. Ampak zahteva. Če pa je trapasta, se ji pa ti tako ali tako lahko odpoveš. Dobro vem, da pripada samo meni. In tokrat ne bom dovolila nobenih prevar. Lahko pa se srečamo tudi na sodišču. Pa kaj se vam je vsem skupaj zmešalo, ali kaj? Ha? Pa vsi mi hodijo samo nekaj groziti. Kaj boš ti na sodišču? Dovolj mi je zapostavljena. Poleg tega pa vodiš naš radio vedno hujši amaterize. Edina imam šolan glas za napovedovalko, edina igralsko akademijo, pravilnike pa ste sestavili takšne, da imam nižjo plačo, ko daje občina za me. Mimo grede, pravilnike sem tudi že nesla gor na sindikat in imajo veliko pripomb. Lahko sprožim postopek, da veš. Če hočete krivico popraviti, mi dajte to nagrado. Pa zaenkrat ne bom več rovarila. Sicer se pa lahko zgodi tudi, da bo lepega dne ta podružnica zletela v zrak. Kot kako vele poslaništvo, kaj? To si pa ti malo preprosto predstavljaš, velja? To... Veš kaj, lepo te pa... Lahko bi. Silvo, pogovorit se moram s tabo. Pa, glej, da nimam časa. Vsi me samo hodijo nekaj prosite. Kaj pa mu je? Še prej je bil ves prijazen z mano. Nagrada. Sam bi jo rad utaknil žep. Sam? Nisem vedel. Pa tudi drugi menda. Prej so me hoteli že podkupiti. Kdo vas je hotel podkupiti? Pa saj to ni važno. Je pa umazano in jaz ne bom pustil potegniti to. No. Zdaj sami vidite, kako je to pri nas. Laži. Korupcija, hinavščina. Mi sploh nismo najhomogenejši kolektiv. Kupa materijev, ki se gre radio. Poglejte, edina imam zares šolan glas za napovedovalko. In kako delajo z mano? Plačo imam recimo takšno kot direktorjeva žena. In kaj je bila ona prej? Uboga učiteljica tam v hribih. Zdaj pa misli, da je vse. Boste jutri tudi vi glasovali? Ne vem, direktor je rekel, da bom. Pa boste glasovali zanj? Zakaj? No, slišim, da se že tikata. To nima nobene veze. Najbrž se bom kar vzdržal, kakor zadnjič Helena. Ne poznam vas. Ne smete se vzdržati. Da ne boste mislili, da vas kaj nagovarjam, nikakor ne. Jaz se na vse zadnje požvižgam na to nagrado. Gre kvečemu za princip. Namreč, vi kot študent, izobraženec, pravzaprav zaradi sebe ne bi smeli dovoliti, da tako delajo z izobraženci. Saj me razumete, kaj ne? Ne čisto. Ne vem, kaj mislite. Mislim, vedno več veljajo tisti, ki imajo šole. Vi pa, ki se šolate, bi se pravzaprav morali boriti za spoštovanje izobražencev. No, pa ne govoriva več o tem. Sit sem že te nagrade. Jaz tudi. In tudi tega radija. Kaj pa sploh počnete tu? Saj ste opravili akademijo za igralstvo. Kako to, da niste v gledališču? Ali veste, kaj je gledališče? Amfiteater, živalski vrt, žrtje, hinavščina. Če ne greš v posteljo z režiserji, sploh ne dobiš vlog. Da je tako hudo. Tako. Saj sem bila v teatru eno leto, pa so se vsi spravili name. Mlade igralke so začutile v meni konkurenco, pa so podkupile kritike. Potem je še publika ni več marala. Mislim, da so podkupile tudi publiko. Ne, mogoče. Mogoče.
No, pa ne bom vam več pravila, da ne boste mislili, da pretiravam. Zato sem se potem poročila in prišla na ta radio. Ampak tukaj se spet dogaja isto. Spet me tiščijo ob stran. Vi pa res nimate sreče. Saj. Edino, kar imam, je, da se včasih lepše oblečem in se odpeljem v mesto v gledališče. Ste prosti nocoj? Lahko greste z mano? Avto imam, mož je na seminarju. No, prost sem. Saj nimam tu nikogar, samo če vam ne bom na poto. Ne, nikakor ne. Odpeljala se bova v mesto v gledališče. Prav? Prav. Lepo se bova imela, boste videli. Torej nocoj. Nocoj. Zdravo. Dobro. Zdravo, mali. Je bila Helena kaj tu? Ne, Matilda, saj si jo videl. Čuj, pazi se, Matilde. Hej, kak pa je kaj tista, no, ki jo čakaš? Helenca, a bi bila, kaj? Takšna tiha je in sama zase, mater, če bi jo lahko... Koga bi ti? Tisto, Heleno. Mislim, kaj bi ti? Kaj je, kaj na... Oprosti. Zdrav, Helena. Kako si? Slabo. Zakaj? Pa daj ne sprašuj, Franc, no. Kaj, on je spet doma, ne? Ja, in včeraj je spet silil s poroko. In ti? Ja, kaj pa čem? Pravi mu samo nocoj nekdaj drugič. Ampak drugič spet začne. Franc, zakaj si ti poročen? S tabo bi šla stran. Helena, žena že tako vidi, da nima več rad, no. In danes si bom vse. Pa ne morem uničiti tvoje družine. Daj, no. Helena, glej, zdaj imamo prosto. Gremo nekam v okolico, kjer sušijo se noj. Franc, samo danes, nekdaj drugič, res. Pa saj se mi bo zmešalo tega vedno. Drugič, ne danes. Drugič. Kaj bila, ko na kaki sedmini? Pa daj tiho, bodi stari. Pa ne bom tiho, pa zakaj vsi pravite, ne bom tiho? Ne bom tiho, pa bok ne tiho. Pa Klander, ki si ga žel zdaj sredi dneva, no? Pride. Že pride, tak. Ki? Srečo sem svojega nekdanjega komisarja. A ja. Še vedno me je poznal, čeprav je zdaj v izvršnem svetu. Bil je dober z mame, pa me je povabil na pijačo. No, dve ali tri. In veš kaj? Kaj? Povedal sem mu to o nagradi. O skupinski in za posameznika. In veš kaj je rekel? Kaj? Rekel je, da je svinjarija, če ne dobim jaz. Časna beseda. Ljubi bog, Klander, samo v nagradi bodi tiho, no? Pa tebi je lahko, tebi kot tisti, tvoje dela v Nemčiji. Hišo si je postavil, pa še poročila se boš. Bodi, no, tiho! No. Prinosim vas samo jaz v službi. Dva otroka imam v šoli. Eden bo leto skončal in še enega imam, malega. Meni res ni vseeno, če bom dobil to nagrado ali ne. Včasih razmišljam, kaj je to narobe z mano. Vsi ostali so šli nekam naprej, navzgor, samo jaz sem obstal. Pa kaj, sem res nesposobna, ne, ali kaj? Ne, Klander, pa ne, glej, pa ti si čisto v redu, no. Pa nisem. Nekje se je zataknil, nekje. Takrat, ko so odpravili okraj. Takrat, vsi so šli naprej, samo jaz sem obstal. Daj, kadivec, ko bomo jutri glasovali, dajta, glasujta za mene, lepo prosim, no. Pa daj, Mir Klander, ne ponižuj se, no. Pa če rabim ta denar, no. Daj, glej, na kolenih vaja prosim za to nagrado, daj. Pa daj, Klander, lepo te prosim, no, ne ponižuj se. Vse to je že sitno, vse skupaj, glej. Glej, stari,
Jutri, ko bomo glasovali, bom dvignil roko za te. Prav? Ja. Še vedno mislim, da si najprimernejši kandidat za to nagrado. Ampak potem, Klander, jo bova zapila, da bo joj. Bo, bo. Kadivec, ti si res pravi prijatelj. Prosim uslužbence šeste podružnice, da se zberejo v sejni sobi. Drejte, drejte. Je klical? Ja, nekaj škripalo v zvočni. Tako, ste vsi? S praktikantom naj dela še pa kdo drug, ne samo Matilda. Kaj me vedno prekinjate, ko ravno začnem delati? Saj sem takoj prišel, ko sem slišal. Ja, ja, no. Tako, smo vsi? Jutri bomo imeli sejo. Ob sedmih. Vsi morate priti. Ne bo predolga? Ne, na dnevnem redu je samo ena točka. Nagrada za posameznika. Doma premislite, da ne bo spet kakih nori. Velja? Konec seje. Lahko greste. Kaj pa razno? A te pojte se lit, no? Seja pri seji. Samo za to nas je klico? Gremo. Pridite z mano, tovariš praktikant. Snemala vam oddajo, lahko minutirate tekst. Oddajo? Ja, ja. Nič, nič. Žviš, da pa center, ja. Si ti Jančka? Ja, zdravo, Kremžar, ja, ja. Ja, sem dobil, ja, prasice. Ja, ne. Ja, glej, če bi slučajno še kaj prišlo, nujno bi javil velja, nazaj, velja. No, prav. V redu. Ja, lepo bodi. Ja, ba, daj, majčka, ja. Prasice. Katica! Katica, počakaj. Počakaj. Kaj bi rad? Pogovoriti se moram s tabo, samo ne tu. Gremo v moje pisarno, pridi. Bom šla sama. Kaj bi rad? Veš kaj? Upravičil bi se rad. Malo sem bil živčen, ampak res oprosti mi. Sve te lahko oprostim. Veš, koliko krat sem ti že? Ampak se sploh ne gre za odpuščanje. Gre preprosto za to, da jaz ne morem reči tako naprej. A misliš, da je meni vse eno? Zakaj si pa tako ponižen? Mislim, kaj imaš za bregom? Nič, samo upravičil bi se rad, no. A veš, samo to sejo še damo skozi, potem pa greva za ves mesec nekam. V stran. To govoriš zdaj. Ko bo pa vse nimo, boš pa znova začel. Pa ne, no, vse tudi sam ne zdržim več, no. Rad bi me pridobil na svojo stran. Pa ne, no, če ti pravi, zdaj so celo pisali anonimna pisma dol na Radio Center. Na sezadnje se nam lahko zgodilo, da nam še ono nagrado za kolektiv vzame, če ga bo še naprej tako srali. Veš kaj, Ančka, Katica, jaz mislil sem, vse stene sem mislil na Nikolaj. Prosti mi, veš, res bi morala iti nekam na dopust, na primer,
Naprimer v Beograd. Ali pa na Majorko. Veš, vse na koncu koncu nisem več mlada. Mogoče imaš prav ti. Mogoče bi res lahko posvojila kakšnega otroka. Se si vedno pravila, da bi ga. Če bi le mislil zares. Pa kaj, misliš, da ne mislim resno? A misliš, da si jaz ne želim, da bi nekdo čakal doma? Se smo ves čas z njimi, skupaj. Na tem radiju, na cesti, vse povsod, no. Za ves mesec jim moram vas bežati vproč. No. Prav imaš, Silvo. Res morava stran. Vse tako, kot sva živela zadnje dni, res ni mogoče. Res morava splavati. Ja. A imava sploh dovolj denarja? Pa ne skrbi, sposodim si ga, nekaj pa tako že imava. V redu. Pokliči me, ko bo seja. Bom. Adijo. Včeraj si se izmuznil, danes mi ne boš ušel. Kaj si spet ti tukaj? Pa kaj mi nisi včeraj vsega povedala? Vse. Samo spomnit sem te prišla. Dobro, no, kaj bi rada? Ko ste danes zopet glasovali? Bomo. No, v redu. V redu. Silvo, vratar mi je dal pošto za te. Na. Ja, hvala. In kako je pa kaj uspela včerajšnja vožnja v piše? V redu. Hvala. Me veseli. Kako kaj, praktikant? Moja včerajšnja ponudba ne velja? Vaš glas je že oddan? Kako oddan? Ste ljubitelj gledališča, ne? To je pa res že smešno. Nikoli ne vstopim, da se ne bi zaletila v to žensko. O, Peter. Si sam? Sam. Tu menda že vsi vedo, da smo se včeraj peljala v mesto skupaj. Kaj? Te je sram? Ne, saj veš, da me ni. Samo čudno se mi zdi. Kaj naj jim rečem, če me bojo vprašali, kaj so igrali v gledališču? Nič. Kar nekaj si izmisli. Za narodov blagor, recimo. Sicer je pa nič ne briga. Seveda ne. Samo da si moj. Saj si še moj, kaj ne? Saj veš, da sem. Nikoli mi še ni bilo tako lepo kot s tabo. Mani moj. Pazi, kaj če kdo pride? Zakaj se jih bojiš? Saj se ne, samo ne bi bilo prijetno, že zaradi tebe, ne? Ah, nič ne skrbi. Nagrada, kaj si strila, si naju tak napila. Nagrada. Zakaj nam teatrski godi? Kaj pa vidva? Teorija in praksa. Teorija na praksi. A nijaš kaj zamoditi? No. Če se konča ena seja, se pri nas takoj začne druga. Sem zamodila? Sem zamodila? Nisi. Ne, nisi, jaz sem tudi ravno zdaj pritekla. Kje zdaj hodi? A nismo bili ob uri dogovorjeni? Vedno nam ta naš čas jemlje. No? Tako? Smo vsi? Ja. V redu. Spoštovani sodelavci. Zgodilo se je, ja. To nagrada nas je vse poživinila. Pokvarila, iztirila. Še včeraj smo imeli polna usta. Homogen kolektiv, zoren kolektiv, zdaj pa to. Prele me je klical generalni in me zmeral kot kakšnega študenta. Prosim? Nič zate. K sreči, da sem dobil pisma v moje roke. Preden so prišla njemu v roke. Kakšne pisma? Ja, tule jih imam, počakajte, vam jih bom prebral. Zdaj poslušajte.
Evo. Spoštovani tovariš generalni, dovolite, da se obrnem na vas zaupno zadevo. Zdaj, ko bomo določili najboljšega posameznika, se je izkazalo, da naš kolektiv sploh ni tako homogen, da so posamezniki egoisti in amaterji. Izobrazbe sploh ne spoštujejo, vsa podružnica drvi v vedno večji amaterizem. Ne bom se podpisala, sicer bi čutila posledice. Tega nisem jaz pisala. To ni moje. Ali pa to. Poslušajte. Povem vam po pravici, da si tako nihče ne zasluži tega milijona. Tudi jaz ne. Toda jaz imam vse borčevsko preteklost in otroke moram šolati. Lepo, Klander, kaj? To nisem jaz pisal. To ni moja pisala. Kdo pa? Moja žena. Name kažeš, sam si pa še hujši. Tiho! Ne bomo vse poprej govorili. Ampak vsega pa nisi prebral, Kremžar. Svojega pisma nisi prebral. Kako misliš svojega? Misliš, da ne vem? Kaj? Saj mi je mož povedal, da si zbiral podpise predstavnikov organizacij in krajevne skupnosti, nekaj v zvezi zahtevo, da si ti najbolj zaslužen za to nagrado, a tega ti pa niso poslali nazaj. Ne meše zdaj tega sem. Zdaj moram biti pametni in odločni. Moramo biti vsezadnje tudi trezni. Se nisem pijan. Pa se ni imel, nihče nič tebi rekel. No, mi se pa lepo zdaj pripravimo. Glasovali bomo, javno. Kakšni rezultati bojo, pač bojo. Samo da damo to točko z dnevnega reda. Ti piši zapisnik, ja? Jaz najraje ne bi glasoval. Ne poznam vas. Ne, moraš glasovati, sve smo rekli. No, daj, ti piši zapisnik. Veste, demokracija mora biti, kaj ne? No, ja, daj zapisnik. Kdo so torej kandidati? Jaz nisem. Glasoval pa bom. Ja, tudi jaz nisem in tudi glasovala ne bom. Dobro, torej, ostali smo Klander, Matilda in jaz. V redu, piši. Glasovali bomo z dviganjem rok, velja? Dobro, kdo je torej za Klandra? Aha, dobro. Klander, dva glasova. Tako. Dobro, sedaj pa glasujemo za Matildo. Ja, tako. Tako. Matilda en... Za Matildo glasujemo. Ja, saj vem, ja. V redu, Matilda, dva glasova, v redu. Dva. V redu, dva glasova, dva glasova, ja. Matilda dva, ne, ja, Matilda dva, ja. Tako, v redu. Dobro, kdo je za Kremžarja, kdo je za me? Tako, Kremžar dva glasova, tako, ja. Dva. Tako, Klander dva. Matilda dva. Kremžar dva. Dva. V redu. Dobro. Vse vemo, da smo trije. Zadnji čas je bilo pet. V bistvu smo še pa vedno na začetku. Kaj bomo zdaj? Pa dajte, pomislite na mojo preteklost, no. Pa dajmo še enkrat glasujmo. Pomislite na mojo izobrazbo. Ne, nima smisla, da bi še enkrat glasovali, ne. Imam predlog. Kaj? Kaj, če bi pisali na center, da ste vsi tri enako dobri? Da ne moremo izbrati posameznika. Še veseli bodo. Ne. Vsak tretjino, Matilda, drugače bomo morali začeti spet se znova. Ne, jaz ne bom z nikomer delila. Pa imaš boljši predlog. Vsak tretjino, drugače ne bo miru. Kadivec ima prav, jaz sem pripravljen deliti. Samo da ostanemo homogen kolektiv. Ja, dobro, da je boljše malo, ko nič. Tako. Prav. Ampak dobro vem, da bi morala nagrada pripasti samo meni. Daj, ne seri, no. To ni več nagrada, to je barantanje za denar. Urban, bodi tiho. Za vas nisem noben Silva, ampak tovariš direktor. Ravno ta familiarnost nas je pripeljala tako daleč. Ja? Nič. Danes pošlem predlog, samo da je že enkrat konec to nagrado. Ja, res, kar brnelo mi je v glavi od nje. Kje imam zdaj to? Si dobil? Kaj pa
praktikantka. Pa kaj bi rada, no? Ste končali? Si dobil? Za ženjo. Dobil. Milijon je naš? Ne. Trije si delimo. Kdo? Ja, pa kaj da briga, no? Daj mi ti povej, s kakšno pravico tu zaslišuješ, ha? Pa ne pogovarjam se s sabo, s svojim možem se pogovarjam. Kdo zdaj? Jaz, Matilda in Kremler. Spet so te prinesli na okolje. Če si zaslužiš tretjino, bi si zaslužil tudi milijon. Spet se nisi znal postaviti sam zase. Še to smo mu bolj odstopili. Kje kaj odstopili? Nobene miloščine ne rabim. Vi pa kar držite jezik za zubmi, Matilda. Zdaj vsi vidimo, kako vlačite tega praktikanta okoli kot svojega cucka. Pa kaj ne bo že enkrat mir tukaj, ali kaj? Marč ven! Daj nam že enkrat mir in nas pusti enkrat na naših seja. Marš! Moji ženi pa nobed ne bo govoril marš! Komu ti to marš? Kdo pa si ti misliš, da si? In kaj, da tako tule vladaš? Kaj? Ali sploh veste, kakšnega direktora imate? Ne vete, ker ste sami taki na kupu, kot je on. Prvič me je podaril tu, v tej sobi na tle, ko sem prišla prosit za službo. In potem še dvakrat za tisto hišniško stanovanje. In še večkrat, dokler se ga nisem končno znebila. Snorjeno si! Pa če ste? Klander, pa si, to pa sam je res zora, je no! Klander! Klanderova, a je to res? Seveda je res. Polehal mi je, mater treh otrok. Kaj zijate? Stavim, da je ta praktikant že tudi Matildo. In ta dva se najbrž tudi ne držita samo za roke. Marš ven! Ja, taka je ta najboljša radijska podružnica, ja. A mislite, da je meni lahko? Ampak zakaj bi bila samo jaz ponižana, ko se pa vsi sami taki? Dajte, gospa, pridite z mano, pojedite za možem. Kaj? Kaj pa še ti od tega, no? Silvo! Kaj? Prej sem ti že skoraj verjela. Jaz takšnih izjav ne poznam! Pa kaj bo te dali za enkrat mir? Kaj se je to? Ja, halo? Kaj? Kaj ste znoreli? Ja, pokličite milico, takoj, zdaj, ja! Vratar je rekel, da je mimo njega tekel Klander in mahal cito svojo partizansko pištolo in rekel, da si bo nekaj naredil. Jezus, vedno je govoril, da se bo ustrelil s tisto pištolo. Halo, postaja Milice. Franc Kadivec na tej strani. Je kaj novega v zvezi s primerom Klander? Aha.
Ja, ja. Prav. Hvala, tovariš miličnik. Zdravo. Sej, to je strašno. Kaj če si je kaj naredil? Ma pijan je bil. Skupaj sva pila tisti dan in občutek imam, da sem kriv za vse skupaj. Ne, vsi smo krivi. Že dolgo izbruhnila je pač to prekleto nagrado. Ampak veš kaj? Za nekaj pa je ta nagrada vendarle dobra. No, zakaj, za božjo voljo? Zakaj? Ker sem končno spoznal, da moram stran od tod, sicer bom tu se gnil. A kam bo šel, Franc? Helena. Helena, vem, da ni pravi čas, ne pravi kraj, ne trenutek, ampak moram ti povedati, ločil se bom. Kaj? Ja, ženi sem vse povedal. Čez mesec ali dva bo na sodišču že vse rešeno, potem bom prost. Pobegnila bova nekam, niti vprašal te ne bom. Našel si bom novo službo, najel sobico. Pa kaj govoriš, Franc, zakaj si šel pravi ženi? Ja, pa saj si rekla, da bo šla z mano, če mi zopet prost. Rekla, vem, da sem rekla, ampak... To je bilo prej. Daj ne govori mi tega, Franc. Helena, pa kaj je s tabo? Zakaj si tako drugačna? Franc, nisem ti upala povedati. Kaj? Noseča sem z njim in čez 3 tedne se bom poročila. Lažeš. Enostavno ti nisem upala povedati. Lahko ti samo rečem, da sem vedno imela samo tebe rada, ampak njemu se nisem mogla več izmikati. In jaz sem šel vse skupaj praviti svoji ženi. Prosti, zdaj. Bruh bom. O, zdravo. Kaj me zoma? Kaj zna druga žita? Kaj ne robe? Kaj, Klander se je že počel? Ne, nič nove. Ja, zdravo, Radio Center. Ja, Svetijančka, ne? Ja, zdravo. Ja, kaj ste, je bil kaj Klander doli pre vas? A da ne, Madonna, že 3 dni ga ni tu. Ne, ja ne vem, moče si je kaj naredil. Vse veš, pijanček. Ja, ja, glej, če boš kaj izvedela, nujno mi povej nazaj. Pokliči me, ja, ja, tako, ja. Ja, ja, kaj komu bi, kaj ne... Ja ne vem, mogoče komu od vas, ali pa samim sebi, kaj pa jaz vedim. Dobro. Dobro, prav, pokliči me nazaj. Ja, ko boš vedela. Ok, prav. Daj, ti odloži. Daj, no, ti odloži. Ti odloži, no. Dobro, jaz se odložim. Ni se odložila. Dobro, jaz. Klander nam je pa zagodil, kaj? Zdaj si ti kriv za vse skupaj. Kako jaz? Pa daj, ne. Zelo bi tisto tretino, pa bi bilo. Samo kaj čemo, če ima tako babo? Nič. Vsi se zberite v sejni sobi, nekaj vam moram nujno sporočiti. Samo vse sklep še napišem. Franc. In jaz sem šel vse skupaj praviti svoji ženi. Komaj sem zbral pogum. Oprosti. Prosim vse, da se zberete v sejni sobi. Direktor Kregar. Zdravo. Je kaj novega? Kako novega? No, s Klandrom. Nič novega. Jaz sem se kar črno oblekla. Zagotovo je že mrtev. On je bil vedno potencialni kandidat za samomor in brala sem, da je Drava naplavila truplo. Hilda. Moško. In včeraj se mi je vso noč sanjalo, da je ležal tu, na tej mizi s prestreljeno glavo in nas vse tako bledo gledalo. Matilda, lepo te prosim, bodi tiho. Zakaj? Res se mi je sanjalo. Tu je ležal in... Ja, tiho bodi. Klical je, ne? Je kaj novega s Klandrom? Nič novega, ampak nagrada je še vedno tukaj. In do danes je treba javiti me kandidata, zadnji rok.
Me sploh ne zanima. Naj jo imajo tisti, ki so se potegovali za njo. Sem zamudil? Je kaj novega s Klandrom? Nič. Brez panike, mali, nič novega. Tako. Smo vsi? V redu. Povem vam torej, tovarišice, tovariši, da je stvar resna. Položaj je kritičen. Naš kolektiv se je razbil. Moja žena ne govori z mano. In Klandra že ni 3 dni. Drži? No, očitno je, da ni komu kaj hudega stori. Sicer bi to na radiju že izvedeli, ne? Ampak kaj če je storil kaj samemu sebi? Obsodijo nas lahko, da smo ga mi brezsrčno to pognali. Zato sem se odločil, da njemu podelimo to nagrado za posameznika, dokler je še čas. Ne? Kako naj mu jo damo, če ga pa ni? Veš kaj, Gašper, pojdi ti po njegovo soprogo. Daj takoj. Bomo njemu podelili to nagrado za njim. Daj takoj. Dol pojdi, ja? Veš kaj, Matilda, ti boš pa prebrala sklep njegovi soprogi. Zakaj vdovi, ja. Ja kaj, predsednica sveta podružnice si, kaj? Prav. Dobro, mi vsi se pa lepo pripravimo. Ustanite in jo lepo pričakajmo. Zakaj pa mu prej niste dali, kak si zasluži? Si morda ti glasovala zanj? Vsak je le mislil, ne nase. Ja, vstanite, ja, tako. Spoštovana tovarišica Klandrova, dovolite mi, da vam v teh težkih dnevih, ki jih preživljate, povem, da niste sami, da smo vsi globoko zaskrbljeni in sočustvujemo z vami. Zato vam v imenu vseh nas izrekam vso podporo. Hvala. Sklep, najprej vam bomo skušali popraviti to napako, ki smo jo storili do vašega moža. Zato prosim predsednico sveta podružnice, da prebere sklep našega samoupravnega organa v zvezi z nagrado za posameznika. Kolektiv 6. radijske podružnice Radija Center je na svoji redni seji odločil, da prejme nagrado za posameznika tovariš Klander. Ne le da svojim minulim delom in svojo moralno-politično preteklostjo to zasluži, ne le da je bil vedno vzor predanega novinarja, tudi zdaj je na tem delovnem mestu znova dokazal, da je novinar, kakršnega si naša družba želi in ga potrebuje. Zato mu vsi iskreno čestitamo. Tako, bravo. Ker omenjeni tovariš ta trenutek ni dosegljiv, sprejema svet podružnice sklep, da prejme nagrado za najboljšega posameznika v imenu svojega moža, njegova cenjena soproga. Tako, spoštovana tovarišica Klandrova, dovolite, da vam v imenu sveta čestitam in vam izročim ta sklep. Nagrado pa vam bomo izročili, ko bo nakazana. Hvala. Res smo v stiski. Tudi denarja nimamo. Ampak prej bi mu jo dali, kar imejte to nagrado. Ne zdaj, ko sploh ne vemo, kje je in je najbrže mrtev. Sploh ga ne poznate, samo izkoriščali ste ga. Radi bi se oprali s to nagrado. Kar imejte jo, meni dajte pa mir. Taka je, kot je bila. Nič je ni streznila ta nesreča. Kako smo ponosni. Edino prav je ravnala. Ajo, a ti si se oglasila, ti čista. Kaj bomo pa zdaj? Ja nič. Nagrado si naj razdelita Matilda in Kremžar, kot je bilo izglasovano. Pa ne, no, pa se sem rekel, da je nočem, no. Ne, tudi jaz je nočem. Ne bom jaz kriva Klandrove smrti. Ja, halo? Kdo ste? A tako. Ja, prav. Ja, hvala. Učiteljica iz podružnične šole je telefonirala in rekla, da so videli včeraj gori Klandra na planini, ko so nesli z otroki nek venec k padlim borcem. Mahal je s neko pištolo, potem pa zbežal.
Tam izvira potok. Drava pa je naplavila truplo. Pa saj sem rekla. Pa ne, ne, pa to pomeni, da je bil včeraj še živ. Ja, včeraj. Kaj naj zdaj s to nagrado? Veš kaj, Matilda, kar ti jo vzami. Zdaj si se na zadanje tudi potegovala za njo. Res imaš dober organ, pa še pravici bo zadoščeno, kaj ne? Glej, če danes ne pošljamo predloga, bojo mislili, da smo neresni. Jaz naj vzamem ta umazan denar? Ne, ne bom jaz kriva Klandrove smrti. Kar ti, imej to nagrado, saj si na vse zadnje direktor in nekak ustanovitelj te podružnice. Pa ne bom kradel mrtvi, no? Saj bi ga radi že pokopali. Sme prosit, Andrej, da bi bil tiho. Veš kaj? Veš kaj, kar ti vzami, Helena, to nagrado? Si znora, pa kaj bom jaz s tem? Pa se rano za to čista si. Daj, ne žali me. Na, Matilda, ti jo vzami. Ti si se vedno tolkla za njo. Ona je lahko čista, ja? Ko njen inžener v Nemčiji zasluži več kot mi vsi skupaj. A daj, bodi no tiho, a te je res sama zloba. Jaz te nagrade ne vzamem. Naj jo ima, kdor hoče. Pa. Ja, halo? Kako? Ja, prav. Ja, takoj bom obvesil milico, ja? Ja, hvala, tovariš. Klander. Ne, nek gobar je klical in je rekel, da je včeraj videl na planini nekoga, ki je vesel na veji. Pravi, da njegov pis pa vsem ustreza Klandru. Vidite, da sem imela prav, ko sem se oblekla v črno. Kdo bo šel povedati Klandrovi? Pa daj, počakaj, no. Preverimo najprej, če je informacija resnična. Meni se je sanjalo, da je ležal tu s prestreljeno glavo. Ne, mi nismo nič krivi. Pijan je bil takrat, ko je odšel. Čakaj, imam predlog. Kaj? Kaj, če bi javili na center, da nismo mogli najdeti kandidata, da smo vsi enako dobri? To bi bilo za zdaj še najbolj pošteno. Ja, ampak kaj bodo pa rekli zaradi Klandra? Ja, kaj nič. Držati moramo skupaj in povedati, da je bil že ves čas malo čuden. Da bi pa vračali denar, to pa je nesmisel. Meni ga še ni nihče ponudil. Jaz bi ga zdaj najbolj potrebovala, ko se bom ločila. Kaj, ti se boš tudi ločila? Kaj, ti tudi? Ja, no, pravzaprav še ne vem. Vse ona še tudi ne ve. Vem, pa še kako vem. Daj, no, kaj pa, veš, daj, lepo te prosim. Zdaj bo vse drugače, ko bo mimo s to nagrado. Tvojo zgodbo znam na pamet. Kam boš pa šla, ha? Vsi smo obsojeni na ta radio, na to podružnico, na to mljako. Vsi bomo ostali tu, vse smo na zadnje homogen kolektiv. Vi boste ostali, jaz pa ne bom. Gledam vas in mi gre na kozlanje. Nocoj prekinjam prakso pri vas. Grem! Kaj si se tu zbog lahko naučil? Same svinjarije, vsi ste debeli, masni krapi, ledi in hudobni. Adijo, homogeni kolektiv! Adijo, krapi! Za Klandra vam sploh ni! Samo čisti bi radi ostali! Saj vam nisem več potreben! Izkoristili ste me! Nasedel sem! In zdaj? Zdaj mi je vse jasno! To je mlaka s krapi! In ime mi je Peter! Končno eden, ki je učel pravi čas. Ti študentska driska. Predobri smo bili z njim, smrkavec. Ja, se bo bom napisal karakteristiko, pa ga bom zašil ko mačka. Tako. Pa se ne upam niti oglasit. Spandar, Silvo, no. Nekaj s Klandrom, no. Zagotovo. Halo? Kako? Ja, halo? Ja, izvolite, ja, tukaj je direktor 6. podružnice Kremžar, ja? Izvolite, tovariš generalni, ja? Generalni? Ja, hvala. A tako? Da ne bo? Klander. Aha, prav, ja, hvala. Kako? Ja, Klander, ja, kaj pa vemo, bolniška, kriza, kaj pa vemo, ja. Ja, prav. No, v redu. Ja, hvala. Ja, lepo zdrav. Srečno. Generalni klical. In? Nagrade za posameznika spoh ne bojo podelili. Stabilizacija. Stabilizacijski ukrepi. Ja, nič.
Nič. Kaj bomo zdaj s to nagrado? Nič. Ne rabimo je več. Konec je. Hvala Bogu. A da ne bo nagrade? Ne, ne bo. Zakaj pa smo se potem tako žrtli? Vse ravno zato. Preizkušali so nas. Hoteli so, da bi se sprli tukaj na radio. Hoteli, da ne bi ostali homogeni. Ampak mi smo dokazali, da smo res najhomogenejši kolektiv. Ne? Ja, kaj pa Klander? Ja, Klander. Ja. Klander. Ja, nič. Pokopati ga bomo morali. Ja. A da se je obesil? Ja. Meni se je pa sanjalo, da je ležal tu. Samo, da se je vse skupaj dobro končalo, ne? Kdo bo šel povedati Klandrovi, da se... Pa saj še ne vemo. Ja. Vem, Govarjeva izjava ja ni uradna. No, vprašajmo še Milico, ampak če so ga videli viseti, potem skoraj da ni dvoma. Pokliči, Silvo. Klander! Klander! Kdo je dobil nagrado? Kdo je dobil nagrado, sprašujem? Kaj si živ? Kako si nas prestrašil, stari? A jaz? Šel sem se obiti. Vzel sem svojo partizansko pištolo. Patrone sem pa pozabil doma. Pa sem ga pa 3 dni pil. Kaj zdaj, dobim tisto sramno tretjino nagrade, ali ne? Pol bom pa lahko spet normalno delal. Veš kaj, zajebali so nas. Nagrade za posameznika sploh ne bojo podelili, nimajo denarja. Samo da si se vrnil, Klander. Hvala Bogu. Vse, jaz tak nisem sposoben. Nisem sposoben za nič. Še ubiti se nisem sposoben. Po tvojo ženo grem. Ja. Počakaj. Proslavimo konec tega cirkusa z nagrado. Proslavimo Klandrovo vrnitev. Proslavimo, da smo najhomogenejši kolektiv. Bravo, Silvo. Daj, gremo v moje pisarno. Daj, pridi, Klander, no. Samo, da si živ. Pridi, ne bolj, pridi. Katica, daj, ne drži se več. Pridi tudi, no. Daj, pridi, gremo proslaviti, no. Daj, ne drži, daj, pridi. Pridi, no. Klander! A ni smešno, da smo mi res najhomogenejši kolektiv? Daj, da točimo malo, daj. Stavi malo vode. Ja, popina, daj. Franc? Ne danes. Kdaj drugič? Silvo, še meni. Evo. Daj, no. Tako. Daj, nazaj, vsi skupaj, no. Na Klandrovo vrnitev. Na Klandrovo. Na najhomogenejši kolektiv. Živeli. Živeli.